Spoštovane gledalke in gledalci, kakšen pečat in kaj je bilo ključno v letu 2014, bomo osvežili in popistrili s komentarji skupaj županom občine Ravne na Koroškem, dr. Tomažem Roženom. Lep pozdrav v našem studiju. Lep pozdrav. Uvodoma je potrebno povedati, da je leto 2014 na lokalni ravni zaznamoval dvojni mandat. Prvi del se je iztekel s 5. oktobrom, to je z lokalnimi volitvami, in po 5. oktobru nastal nov mandata, ki že teče, ki ga je nastopil novi stari župan, tako v občini Ravne kot v občini Prevalja. V Ravnah pa ima lista župana dr. Tomaža Rožena udobno s podobno večino. Pa tudi čestitka za ta volilni rezultat. Pa če preletiva leto 2014, ki se izteka do mandata, do 5. oktobra, do lokalnih volitvah, pa bi morda za uvod postavil eno tako splošno vprašanje, da na tej splošni ravni ocenimo vstop v leto, je kar hitro naznanil, da nam narava ne bo zprizanašala. Žled, ki nas je obdal v jekleni oklep, je bil opozorilo, kar se je potem tekom leta potrjevalo tudi z ujmami in poplavami vsem letu. Fronte so se izmenjavale tako na vremenske kot na političnem področju. Skratka, leto je bilo pestro in burno. Pa bi morda na tej splošni ravni kaj pokomentiral ta splošno tiso v vremenskih in sicer tudi ostalih pojavih, ki jih je zaznamoval ta prvi del leta. Ja, res je, v Sloveniji, na Koroškem in seveda tudi na Ravnah smo bili seveda pod udarom žleda konec januarja oziroma 1. februar, ko je prišlo do te naravne nesreče. Lahko rečem, da seveda narava je vedno močnejša, zato je potreben seveda tudi vedno močnejši odgovor, če že ne znamo seveda varovati okolja, moramo zavarovati ljudi pred okoljem, vedno močnejši odgovor seveda naših sil, da zaščitimo tako ljudi kot premoženje. Zato seveda imamo v občini civilno zaščito, ki jo v največji meri ne bolj množično in seveda tudi ne bolj strokovno predstavljajo gasilci, tako poklicni kot prostovoljni gasilci. So pravzaprav večino naše civilne zaščite in tudi pri tem naravni nesreči žledu so seveda ustrezno reagirali, za kar še enkrat seveda zahvalo vsem, ki se nesebično dajo svoj prosti čas za našo večjo varnost. Po teh naravnih nesrečah, ki ste jih omenili, pa drugače seveda na Ravnah je bilo zanimivo leto z vidika investicij občine, rekordno leto, kajti proračun še vse v zadnjih 12 letih ni bil tako visok. Temu je botrovala svoja čistilna naprava, ki jo trenutno na Ravnah gradimo. Drugače pa splošno seveda je bilo to zelo politično leto. Republika Slovenija je imela trojne volitve, tako državnozborske, evropske, kot zdaj na zadnje jeseni tudi lokalne volitve, ki so seveda, bi rekel, za tiste, ki se ukvarjamo z lokalno politiko, bile največji dogodek, ne toliko državne, pa evropske. In to seveda je spustilo svoj vrstni pečat temu letu, ki ga bomo vendarle zaključili na nek način uspešno in pa ob te priliki seveda tudi hvala za vaše čestitke. Sprejet proračun za leto 2014 ni vzdržal, potreben je bil rebalans. Pa bi morda v nekih stavkih pojasnil, v čem je bil razlog za ta rebalans, pa kaj se je s tem rebalansom, bi rekel, popravljalo v tem smislu, ker rebalans dejansko pomeni korekcija proračuna, ki je bil sprejet. Ja, zdaj naravno smo imeli pravzaprav dva rebalansa, enega zdaj že v tem mandatu, torej po 5. oktobru, enega še prej. Obakrat pa je bil razlog rebalans nastop novih dogodkov, torej da smo v sam proračun vključevali nove investicije, hkrati pa seveda izkoristili, da pač smo sprejemali proceduro rebalansa tudi za korekcijo izvajanja samega proračuna. Proračun seveda je vedno načrt delovanja, proračun se pravzaprav redko kateri lokalni ali državni skupnosti uresniči takšen, kot je načrtovan. Večinoma seveda proračune z rebalansi popravljamo navzdol. Država je mimo grede letos imela že 3 rebalanse letošnjega proračuna 2014, so takšni nepredvidljivi časi, hkrati pa seveda smo nekako na robu finančne perspektive 2007-2013 in ravno zaradi teh, ko država ne ve točno, kako bi porabila še preostanek evropskih sredstev, nam padajo, bi rekel, v proračun, v možnosti izvedbe nove investicije,
in zato smo morali pravzaprav na ravnah obakrat sprejemati ta rebalansa, da smo lahko se prijavljali na razpise, ki so bili na ministrstvih in pa seveda, ko smo bili pri nekaterih uspešni, smo morali to vključiti potem v sam rebalans, kajti pri sistemu financiranja lokalne skupnosti ima župan določena izvršna pooblastila, da prehajajo sredstva med postavkami, okolikor pa prije do novih postavk, pa seveda ni moč jih uvesti in seveda ustrezno porabljati, ampak je potrebno to storiti z rebalansom. Gradno čistilne naprave ste že omenili, pa vendar morda tudi kakšno pojasnilo, v kakšni fazi je zdaj tale izvedba oziroma ti zastoji, ki smo jih priča, ki smo jim priča na relaciji Ravne, Dravo, Grad in tu, kako je zdaj ta zadeva in s kakšno dinamiko lahko napoveste, da bo zadeva več ali manj tudi realizirana? Ja, zdaj dela tečejo z večjimi in manjšimi odstopanji oziroma negodovanjem. Predvsem je problem seveda bil z vidika ljudi na prometni infrastrukturi, torej na državni cesti Ravne Dravograd in pa na lokalni cesti Ravne Strojanska reka. Tu je prihajalo do neljubih zapor cest, enosmernih oziroma tudi celotne zapore ceste v Strojansko reko. Jaz se seveda lahko zgolj upravičim prometnim udeležencem, da pač drugače nekako ne gre. Trudimo se zagotoviti čim bolj normalno življenje ob teh investicijah. Mi morda reguliramo tudi reko Mežo, sedaj je dovodno odvod Lepeči proti Ravnam, se že vidi gradbena dela. No, tako je bila regulirana tudi gorvodno znotraj poslovne cone do meje z občino Prevale. Sama čistilna naprava dela potekajo normalno, gradbeni del je tik pred zaključkom, nadaljuje se oprema. Poročajo mi, da je sedaj seveda vremensko neodvisna investicija, da torej vreme, kakršnokoli bo čez zimo, ne more več ustavljati del. Nekaj je bilo seveda več dežja letos na vseh gradbiščih, to se je nekoliko poznalo. To, da izgradnja čistilne naprave je še v rokih, normalnih rokih, spomladi oziroma do poletja mora začeti funkcionirati s svojim poskusnim obratovanjem, potem pa s 1.1.2016, torej konec prihodnjega leta, pa že normalna storitev za občane, čiščenje odpadnih voda. Ja, ta posek oziroma ta investicija čistilne naprave je na tej trasi seveda imela tudi določene ovire. Ena izmed teh ovir je bila tudi kinodvorana, katero je bilo treba porušiti in ta objekt oziroma kinodvorana je imel neko vsebino predvsem za generacije, ker nekoč je bilo to stičišče vsega dogajanja, druženja in še kaj. Skratka, ta objekt se je porušil in seveda to bi lahko celo te poimenovali, da se na nek način staro umika novemu. Pa morda, a je kakšna ideja ali kakršenkoli koncept, kaj je na tem prostoru, na tem praznem prostoru zdaj narediti oziroma, ali je tu skratka kakršnakoli ideja ali namik, ki tudi če ni še čisto zaokrožena ideja, morda, če je to kaj na to temo, kaj je možno še sporočiti. Ja, tu je bila zdaj neka ironija, da se je seveda staro umikalo novemu, našlo se pa še starejše, torej našlo se namreč ostanek gradu Greenfels, ki ga imamo podobljenega v Valvazorjevih slikah, tako da so ti ostanki gradu, so sama kinodvorana je bila vse skozi načrtovana, da se mora omakniti kanalizaciji in tudi rekonstrukciji križišča. Tu direkcija za ceste načrtuje novo križišče, žal ne krožišče, na vstopu v Ravne in pa seveda v Strojansko reko in pa naprej v Ravne oziroma v kulturni center. In zaradi te rekonstrukcije križišča v novo križišče z sodalnimi zavijalnimi pasovi, in pa tudi izgradnja našega kanalizacijskega sistema je botrovala temu, da je direkcija za ceste seveda tu odkupila kinodvorano in da je občina zdaj v tem trenutku pač porušila. Ta prostor ima dve možni smeri za prihodnje. Ena je bila, glede na to, da gre večinsko za zasebni prostor, razen to, ker je stala kinodvorana, to je zdaj seveda od direkcije za ceste, je v zasebni lasti Koroške kmetijsko-gozdarske zadruge in zadruga je že na tem območju med Mežo in državno cesto, ampak že novo državno cesto načrtuje novo trgovino, torej novo urejeno zadrugo, vendar je te načrte morda prekrižal ravno ta grad, ki se je našel. Ne vem, če bo možno torej graditi trgovino na tem delu, sedaj, ker je to seveda evidentiran kot kulturni spomenik strani Zavoda za varstvo kulturne dediščine.
Drug razmislek pa je seveda, da je to vhod v Ravne, kjer bi bilo potrebno neko parkirišče, urejen dostop v mesto, parkirišče za potem obisk kulturnega centra, glasbenega doma ali seveda tudi mesta, okolica cerkve ali starega dela, ni tako daleč, da tu ne bi moglo biti parkirišče ali za avtobuse, osebna vozila, kakšna turistična informacijska točka, tako da to je druga možna smer, ampak zato je seveda potrebno odkup zemljišča strani občine, od zadruge in pa potem urediti od celega tega platoja kot neko reprezentativno območje, da stopamo s to farma vivo, ki nas pričaka na začetku in pa potem to ureditvijo, ustranitev te brežine, ohranitev ostanka gradu kot nek kulturni pozdrav na vhodu iz smeri Dravograda, tako da najbrž bomo šli v to smer, okolikor bo zadruga seveda videla, da ta ostanek gradu preprečuje njihovo namero po izgradnji nove trgovine. Sporedno s tem lahko omenimo tudi kot eno močnejšo pa bolj opazno investicijo tudi za zidalni načrt, za stanovansko zazidavo v Zakotlje 3, v okviru katere je zaznati tudi rekel, ideja ali je čist konkretno tudi projekt za izgradnjo bencinskega servisa. Pa morda par besed tudi o tej investiciji pa o tem videnju, kako bo zadeva v končni realizaciji. Naravno smo zelo dolgo čakali na novo individualno organizirano stanovansko gradnjo. Mislim, da od leta 1992-1993 po izgradnji naselja Kotlje 2 ni bilo na nek način organizirane komunalne opreme stanovanske gradnje in to dejansko je dolgotrajen postopek. Ko človek gleda to od zunaj, se mu zdi, da je to lahko bolj hitro, medtem ko seveda je potrebno izvrševati ta dejstva, je lahko človek hitro vidi, da so to pri nas v Sloveniji zelo, zelo dolgotrajni in mučni postopki. Zato smo še toliko bolj veseli, da smo s vsemi spremembami prostorskih aktov, urejanja lastniških razmerij v letošnjem letu začeli seveda to komunalno urejati. V mestnem času je občinski svet sprejel spremembo občinskega prostorskega načrta, da tu ni več bencinskega servisa, da je na območju na platoju, kjer je lastnik Petrol načrtoval ta servis, načrtovana gradnja individualnih stanovanjskih hiš, tako da Kotlje 3 v celoti vključuje sedaj 40 novo individualnih stanovanjskih hiš za minimalno funkcionalno opremo, ekološki otok in seveda zato bencinskega servisa ni več in upajmo, da bo v prihodnem letu čim več ljudi tu začelo z gradnjo. To vrstne investicije pomenijo tudi spodbujanje gospodarstva in imajo več plasten učinek. Skratka, tako ta osebna iniciativa, ki si želijo ljudje novih domov, če se tako izrazim. Sočasno pa tudi gradbinci imajo veliko delo, kar pomeni, da so tu neke zaposlitve pa neke en del socialne varnosti se skozi to nedvomno ohranja. Ob tem bi morda še takoj navezil tudi ta dopolnjen pravilnik o postopku inkubiranja v mrežni podjetniški inkubator, ki je bil tudi sprejet v tem, če se tako rečem, prejšnjem mandatu. Pa morda v sklopu tega vprašanja, če pojasnite, kako lahko, bi rekel, tudi vpliva na možnosti dodatnih zaposlitev in kaj od tega pričakujete? Sam inkubator ima namen, da kot beseda govori, da spodbujati, omogočati ljudem, ki se želijo ukvarjati s podjetništvom, kar svoje ni lahko, vsak je to poskusil, ve, da je to izjemno težko, bistveno udobno je kam hoditi v službo, da lahko začne seveda z minimalnimi vstopnimi stroški oziroma vstopnimi barijerami, pogoji, da dobijo pravzaprav zelo dobro opremljen, funkcionalno zgrajen prostor strani občine oziroma upravljavca regionalne razvojne agencije za Koroško za minimalna sredstva, da to svoje ni ovira in zaradi tega je občina že zgradila dva inkubatorja in gradili bomo tudi tretjega, so že odobrena evropska sredstva, v prihodnjem letu bomo zgradili še prizidek temu drugemu, tako da to je nek način spodbujanja gospodarstva strani občine. Poleg tega seveda, da smo neke vrste javni naročnik, kjer bi rekel, ustvarjamo del BDP-ja z svojimi javnimi naročili. To je v celem svetu seveda podobno. 60% investicij mislim, da izvaja javni sektor, tako na državni kot lokalni, ter kjer je regionalna ravna, tudi na regionalni ravni.
Tako da seveda je to pomembno, ekonomija seveda deluje na ta način, da je pač potrebna potrošnja in del te potrošnje, torej delovnih mest, posledično seveda predstavlja tudi občina, hkrati pa seveda z urejanjem komunalnih con, gradnjo inkubatorjev in morda tudi, če bo potrebno s subvencijami gospodarstvo, pa smo zainteresirani seveda, da je čim več delovnih mest pri nas. Koroška kot celota in žal tudi občina Ravne, imamo negativni demografski trend, število prebivalcev nam namreč pada, v zadnjih 10 letih nam je zagotovo padlo za več kot 500 ljudi, se je odselilo iz občine, kar je seveda izjemno slab znak. Strokovnjaki nas opozarjajo, da lahko neka skupnost zapade v negativno demografsko špiralo, iz katere se je zelo težko izviti in ravno za temi potezami, torej za možnosti gradnje pri nas in pa za čim več delovnih mest, želimo to ustaviti, da ne bi cela Koroška in pa seveda tudi naša občina zgubljala ljudi. Veliko je bilo v tem minulem obdobju tudi govora o pitni vodi oziroma o skrbi s pitno vodo vse bolj v spredju in sočasno pomeni za ozavedanje, da oskrba z zdravo in čisto pitno vodo ni več poceni in samoumevna dobrina. V ta namen je občinski svet oziroma je bil tudi sprejet program odvajanja in čistenja komunalnih in padavinskih odpadnih vod in kar precej bilo govora tudi veliko v okviru občinske politike na temo vode. Ja, zdaj vodooskrba je sedaj ena osnovnih gospodarskih javnih služb, za katere je pristojna občina. Pri nas seveda to vodooskrbo po odločitvi občine sedaj izvaja javno komunalno podjetje LOK. Lahko rečem, da vodooskrba poteka relativno nemoteno. V preteklosti smo zgradili dva nova vodohrama, Kotlje in pa Dobja vas, ter tako še okrepili naš vodovodni sistem. Zaenkrat je vode dovolj, torej vodni viri, Šumc in pa v Kotljah zagotavljajo seveda potrebo občine Ravne po vodi. Podatek je približno, da občina potrebuje 36 litrov vode na sekundo in ti vodonosniki so krepko nad to potrebo našega mesta, naše občine. Je pa seveda drugo dejstvo, da marsikdo v občini, izven mesta govorim, pa seveda nima še javnega vodovoda, javne vode in je potrebno seveda tem ljudem priskrbeti tudi to osnovno, strateško, naravno, javno dobro. Voda vemo, da pripada vsem, da pravzaprav ni od nikogar in da stane zgolj distribucija dostave te vode in seveda, ko občani plačujejo, je minimalni strošek same vode, ki seveda izvira iz narave, ampak zgolj distribucijo, ki dostavljamo. Je problem torej daljinskega vodovoda iz Šumca do Ravn, kjer so še salonitne cevi. Salonit, strokovnjaki pravijo, da je od zunaj, torej da ne spira notranjost cevi voda salonita. Tako da tiste težave ni, ampak v raznih defektih in pa so zelo krhke cevi, pa je potrebno biti zelo pazljiv. V prihodnosti pa načrtovati, kar smo že bili zelo blizu na Ravnah, enkrat tudi ta daljinski prenosni vodovod načrtovati torej nove cevi, ampak zato bodo potrebna sva pa evropska sredstva. Dejavnost in storitve, katere upravlja javno podjetje LOK, so nepogrešljive. Ali v to izvira nuja oziroma tudi obstaja interes ki je bil izkazan tudi s tem, ko se je izvršila dokapitalizacija javnega podjetja LOK, oziroma izražen je bil pa tudi interes za vstop zasebne lastnikov v javno podjetje. Pa bi morda tule tudi v podprašanju še navezo, da je bilo skozi odločanje občinskega sveta tudi sprejet sklep ali usmeritev, da je tudi interes bil občine Ravne, da ekskluzivno prevzame javno podjetje LOK. Zdaj ne vem, je ta zadeva točna oziroma bi prosil za vaš komentar. Ne, zdaj, LOK je svoje podjetje, katerega ustanovitelj smo 4 občine. LOK je trenutno v likvidnostno nekoliko težavnem položaju, ne toliko v samih prihodkih, odhodkih, ampak zgolj likvidnostno. Zato so bila v preteklosti razmišljanja o dokapitalizaciji oziroma potrebnem novem kapitalu, pa ne toliko z vidika naše občine, kajti naša občina posluje dobro z javnim komunalnim podjetjem. Pravzaprav občina Ravne in Prevalje imata edini obe, vse gospodarske javne službe še vedno v tem podjetju, tako da smo pravzaprav zelo odvisni od tega podjetja, hkrati pa se zavedamo, da so to izjemno pomembne storitve za občane in nobenega dvoma ni, da jih bomo dobro organizirali, upravljali na kakršnekoli način. Pred kratkim je bila podana pobuda o zainteresiranosti zasebnega kapitala,
da bi seveda lastniško vstopil v podjetje na način, da bi odkupil torej deleže občin ali da bi dokapitaliziral podjetje z kapitalom. Zdaj na Ravnah ocenjujemo, analiziramo, da neke take velike potrebe z vidika občine Ravne potem ni. Morali bomo seveda potegniti par ukrepov, da te potrebe res ne bo, zagotoviti sredstva za sanacijo smetne jame v proračunu, nekoliko seveda korigirati tudi cene v skladu z elaborati spomladi 2015. leta, tako da zaenkrat ostajamo tam, kjer smo, da bi si pa seveda občina Ravne želela imeti večji delež v podjetju, kot ima teh gospodarskih javnih služb, pa tudi ne vidim smisla, zakaj bi hoteli mi več, kot pa je potrebno za naše občane, tu nimamo mi neke podjetniške logike ali kakšnikoli drugih ciljev, važno je, da so te storitve racionalne, strokovne in zanesljive, drugih, bi rekel, pa mi pogledov nimamo. Če mi dva priletimo še tudi tale tako imenovani DIP, ki je bil sprejet v tem minulem obdobju, mrežni podjetniški inkubator je bil že omenjen, tudi tako rekel, izgradnja komunalne opreme stanovanske zazidave Kotle 3. Tu se seveda pojavlja tudi gradnja pomožnega športnega objekta, pa urbana ureditev Ravn na Koroškem, projekt kolesarske steze Ravne Dobrje, pa seveda tudi projekte Ravne mesto Forma Vive. Pa bi morda v enem strjenem prerezu vse te zadeve morda pokomentiral, pa kaj na to temo povedal. Ja, zdaj vedno, ko občina načrtuje neko novo investicijsko namero, seveda od same ideje, ki jo je nekdo da ali društvo ali seveda občina sama ali občani, je potrebno to idejo nekako seveda začeti obdelovati in ena izmed stopenj obdelave investicijske dokumentacije je tako imenovani DIP oziroma dokument identifikacije investicijskega projekta. Te dokumente delamo sami na občinski upravi in jih potrjuje občinski svet. S tem seveda se potem ti DIP-i vključijo v same proračune oziroma načrte razvojnih programov in to pomeni pravzaprav, da se občinski svet strinja v tej tisti fazi investicije za samo investicijo, torej da ocenjuje, da je investicija potrebna, da je javni interes, da občina to tudi zgradi. Potem pa seveda ali pa že predtem pa se iščejo tudi viri za izvedbo te investicije. Izjemno redke so investicije, ki je 100% na strani prihodkov investicije oziroma virov za investicijo predstavljajo zgolj občinska sredstva, to so izjeme, tako da so da vse vire iščemo drugod, evropska sredstva predvsem in pa tudi sredstva domačih fundacij, kjer je možno fundacija za šport ali lokalne akcijske skupine. In te naštete investicije, ki ste jih našteli, so ravno takšne, z izjemo od vaših naštetih DIP-ov Ravne, kolesarske poti Ravne Dobrje, bodo vse investicije šle v izvedbo, tako Forma Viva, katere dve že lahko vidite na Ravnah, kot tudi urbana ureditev Raven, dodatni pomožni objekt k stadionu. Edino pri projektu Ravne Dobrje zaenkrat nismo bili uspešni, smo se sprojektirali v več fazah to infrastrukturo, to, da zneski so previsoki in še nismo uspeli pridobiti drugih virov. Tako da to je neko normalno investicijsko brbotanje pri občini, ki kako leto je večje, kako leto manjše, ponovadi pa se investicije potem z enoletnim zamikom tudi začnejo, kolikor smo uspešni na razpisih. Nisem pa zasledil doma starejših na Javorniku, ki je bil, pa bi morda kaj pojasnil, kako zadeva teče oziroma v kakšni fazi oziroma kakšna so predvidevanja, ker ljudje oziroma občani na to temo špekulirajo, sprašujejo in bi bilo tudi zelo umestno, da kaj pojasnimo na to temo. Ja, dom starejših naravno smo prepeljali do neke točke, kjer imamo pismo o nameri za izgradnjo z domom starejših, domom za varstvo starejših Črneče. Oni zagotavljajo, da bodo oni zagotovili dodatne postelje oziroma dodatni obseg svojega izvajanja javnega programa. Dejstvo namreč, da država ne razpisuje koncesij in ne moreš pa imeti zgolj tržnega doma, kajti zdravstvena zavarovalnica krije del oskrbnine, zdravstvene oskrbe v domovih. Hkrati imamo pismo o nameri z ministrstvom za delo, družino, socialne zadeve, da bodo oni pomagali pri investiciji v smislu nakupa opreme in tu smo obstali. Iskali smo pravno rešitev za javno-zasebno partnerstvo, da bi torej zasebnik izbran na razpisu izgradil dom in ga potem dal v najem ali občini ali domu. To nekako ni šlo skozi, pravniki niso znali najti modela tega načina gradnje doma. Torej nam prestaneta druga dva načina, občinski proračun, kar je težko, ker seveda imamo že nekaj dolga in so torej tretji način evropska sredstva.
Zato smo ta dom uvrstili tudi v regionalni razvojni program 2014-2020 in upajmo se, da bo ta investicija zorela. Kar se tiče prostorske umestitve, je zaenkrat občinski svet sprejel sklep, da ga umeščamo na platoju Javornik. Okolikor bo prišlo do drugih razmerij na gradu Javornik ali še kakšni drugi lokaciji, seveda lahko o tem se še premislimo. Tako da projekt pravzaprav čaka v eno pomembno zakonski okvir, zakon o dolgotrajni oskrbi, kjer bomo po novem vsi prebivalci plačevali za to, da bo za nas poskrbljeno, ko ne bomo zmogli več skrbeti zase, da se bodo neka sredstva začela nabirati v posebne socialne sklade in iz tistega zakona bo potem seveda ta oskrba mogoča. Dejstvo pa je seveda, da domovi so relativno dragi, sploh ker je potrebno del investicije seveda računati tudi skozi oskrbnino, najemnino in zato seveda smo previdni pri tem koraku, hkrati pa seveda bi rekel, evropski trendi, kjer pa seveda imajo bistveno več domov že zgrajenih, kažejo, da je bistveno bolje poskrbeti za človeka na domu, torej da se povečujejo te storitve izvajanja socialne oskrbe na domu, da je človek, ki seveda je nekako starejši, za njega poskrbi dom na domu in da se ne preseli v samo domsko oskrbo. Tako da tu se bo še nekaj dogajalo, v vsakem primeru pa na Ravnah ostajamo zavezani naši nameri, da dom bomo zgradili, ko bomo seveda najdli ustrezne vire, pot je nakazana in zdaj po zaključku čistilne naprave, potem, ko se to vse sfinancira, ko se odločimo, kakšen bo komunalni prispevek, vidimo, kje smo z občinskimi financami in nadaljujemo te priče. Zaznati je bilo tudi sprejetje sklepa o določitvi ekonomske cene programov v vrtcu Ravne na Koroškem, potem tudi soglasje k ceni socialno-varstvene storitve za izvajanje pomoči družin na domu. Pa kako je to vaša ocena? So te cene vzdržne oziroma na ta razkorak, da stroški vedno prihitevajo tiste realne prihodke? Ja, zdaj pri obeh omenjenih storitvah, katerih cen potrjuje občinski svet, so nam ustrezne inštitucije, vrtec in pa izvajalec te storitve socialne oskrbe na domu, to smo potrjevali ravno včeraj, zračuna samo ceno, o kateri se potem občinski svet opredeli. Ta cena je zračunana po natančni metodologiji, ki jo je predpisala država, ne občina, in v teh cenah so da lahko po normativih, ki jih je spet določila država, ne občina, določijo, koliko vzgojiteljic lahko kalkulirajo na en oddelek otrok, koliko računovodkinje, koliko vzgojiteljic, ravnateljice, hišnika. Skratka, po zelo natančni metodologiji, glede na število oddelkov v vrtcu, se zračuna stroškovnik vrtca in potem se so da določi ekonomska cena, katere starši potem plačujejo od nič do 80%, torej starši, ki imajo nižje dohodke na družinskega člana, plačajo nič za vrtec, medtem ko starši, ki jim socialni oziroma materialni status omogoča in imajo više dohodke, nadpoprečne dohodke Republike Slovenije, plačajo maksimalno 80% cene vrtca, ampak vseeno je splošna ocena, da je ta cena relativno visoka, 80% te cene pa predstavljajo seveda plače delavk v vrtcu, vzgojiteljic, pomočnic vzgojiteljic in ostale ekipe. Ravno tako pa je to pri storitvah socialnega varstva, kjer 80% cene pravzaprav predstavljajo plače ljudi, ker je to storitvena dejavnost. No pa vendar je bilo zaznati, da tisti z najnižjimi prihodki so pa oproščeni v celoti teh, ne glede na izračunano ekonomsko ceno. Ne? Tisti so popolnoma oproščeni, plačajo nič odstotkov, potem v naslednji razred je 10%, 20%, največ ljudi plača okoli 30-40% ekonomske cene, medtem ko redki seveda plačajo pa 80%, ekonomska cena pa je v tem trenutku okoli 400 €. Tako da, skozi to je možno reči, da čut za socialo še zelo dobro, bi rekel, zasleduje se in je tudi obstaja, kar je samo pohvale vredno. Če gremo v nadaljevanju, morda tudi če v prejšnjem mandatu, so bili izpostavljeni nekateri projekti oziroma nekatere stvari, ki so vpete v občinski prostor, pa ki na nek način ne doživijo tistega epiloga, ki ga bi želeli, vsi si bi želeli, če naštejem, rimski urelec, da zaživi, potem, da se nekaj zgodi tudi z gradom Osjander na Javorniku, potem smučišče v Šven, ga opazujemo, skratka, ali bi lahko morda navezal k temu komentar, lahko rečemo, ker tu gre v teh primerih za
zasebne lastnike teh objektov. Občina v bistvu je seveda kot partner v tem smislu predvsem, da želi spodbuja, da se bi to nekaj zgodilo ali dogodilo. Ampak ti primeri tudi kažejo, da tudi tista trditev, ko pravi, da je občina pa država vedno slab lastnik, v tem primeru se izkazuje, da tudi te zasebni lastniki niso najboljši. No. Ali, pa kako bi vi to zdaj ocenil to dogajanje, pa morda tudi vizijo teh naštetih primerov, kot sem jih rekel, kaj? Jaz se s tezo, da je država ali občina slab lastnik, globoko ne strinjam. Jaz mislim, da je občina ali država, samo če je slaba, slab lastnik, če je dobra, je lahko tudi dober lastnik oziroma dober gospodar. Zdaj, sama razlika med zasebnim lastnikom pa javnim lastnikom je, da določena lastnina je zgolj komercialna, nima nekega pretiranega javnega interesa. Vemo, da gradovi širom po Sloveniji propadajo, ne glede na to, da so občinski oziroma javni lasti ali zasebni lasti. Gradovi so pravzaprav spomeniki in jim je težko nameniti neko zelo zanimivo komercialno rabo. Mislim, da bolj ko ne vsi funkcionirajo, tudi tujini, kakor smo seveda z občino obiskali, so večina tudi gradovi v javni lasti, in ker nimajo pač neke ekonomske utemeljene rabe v današnjem času, vendarle so to objekti izpred 300 let in še več, in je težko zdaj utemeljiti in primerjati to stroškovno s kakim bolj sodobnim objektom. Ko ste našteli, vsa ta trojna infrastruktura v preteklosti, bivša družbena lastnina, je seveda bila to lastnina vseh nas ali pa naših predhodnikov, vmes je bila lastnik železarna Ravne, pravzaprav vseh treh infrastruktur in jih je ona prenesla pravzaprav v druge vrste zasebnih rok in občina tu se počuti dolžna svoja določene stvari urejati, ne pretirano posegati v to, razen z izjemo Rimskega Vrelca, kjer smo pač ocenili, da smo ga pravzaprav mi kupili za neko umestno fazo, žal neuspešno prodali, oziroma prodali že uspešno, to da zaživel ni. Cilj pa je bil seveda, da zaživi. Tako da občina tu mora sama pač oceniti, v kakve mere se v kaj meša. Imamo tudi neke pogodbe z gradom, z lastnikom gradu Javornik, kjer smo tudi želeli pravzaprav spodbuditi obnovo oziroma nekako, da se ta prostor revitalizira. Žal nimamo toliko sredstva, da bi še to odkupili oziroma dobili nazaj in potem s tem razpolagali. Tako da seveda trudili se bomo, zlasti Rimski Vrelec, bi rekel, je infrastruktura, ki nas navdaje upanje, da bo tu možen turizem, da bo tu možno neko dogajanje pod nožjem Uršlje gore, vendar, kot smo videli, seveda same pogodbe in to, če človek nima resnega namena, so le mrtva črka na papirju. To so teme, ki smo jih na nek način nanizala, ki jim tako rečemo, da so dale nek pečat minulemu mandatu. Pa če zdaj priskočimo v ta mandat po lokalnih volitvah 5. oktobra 2014, v bistvu vse te zadeve na nek način bojo tudi stalnica, se bojo prinesle tiste in seveda se pričakuje, da bo iniciativa šla tudi v to smer za razreševanje pa čim bolj uspešno pa urejeno občino. Pa seveda ne bi zdaj tega na novo pogreval, ampak bi seveda rekel, da izjemen rezultat liste dr. Tomaž Rožena se je zgodil in je bil dosežen. Pa kaj bi rekel, sočasno lahko ugotovimo, da liste, županske liste, so doživele relativno uspešne odzive volivcev in da so kar v marsikateri občini prevladale, tako že v koroškem delu lahko to, pa ne bom naštel zdaj v katerih občinah, ampak vaš rezultat je res izjemen, pa bi morda ta rezultat poskušal pokomentirati tudi skozi to. Aj ta rezultat pomeni tudi neko svoje vrstno nezaupnico političnim strankam, kajti v bistvu resnično lahko ugotovimo, da politične stranke so pa zelo malo uspešne ali neuspešne ali pa celo dokaj hitro odhajajo v zaton. Pa bi morda to vašo videnje tega. Ja, to lahko samo potrdim, no, da to je seveda moja subjektivna ocena, da so rezultati pa ne samo teh list na lokalnih volitvah, ampak pravzaprav tudi stranke, ki je nedavno zmagala na državnem nivoju in bila ustanovljena 2 meseca pred volitvami, to se je zgodilo že 2krat v Sloveniji, kaže na to, da ljudje v tem trenutku ne zaupajo političnim strankam.
Moje mnenje je, da ni problem v političnih strankah kot takih, ampak v trenutni sestavi političnih strank oziroma v njihovem razmišljanju in obnašanju, kjer pravzaprav vsi gledajo, da so neki ozki krogi ljudi v strankah, nobenega pravzaprav z novimi idejami, pogledi ne spustijo dovolj zraven, se ne na pomembna mesta, se zapirajo v svoje ideologije, to zlasti velja bolj za državno raven, in pa svoje negativno kadrujejo po, bi rekel, sposobnosti, kompetencah posameznikov, ampak kdo je bolj zvest, kdo bolj, bi rekel, tuli v isti rok, kot se reče. In ljudje svoje to ocenjujejo, vidijo in po mojem mnenju se bo vrnalo obdobje, ko bojo normalno politične stranke, kot v zrelih demokracijah, na volitvah nastopale, pa dosegale večje uspehe, ampak ne takšne, kot so zdaj. Stranke morajo seveda narediti kak premislek, reformo, spustiti v svoje vrste ljudi, nove ljudi in bo prišlo po mojo do te prenove prostora. Tako da jaz osebno mislim, da s političnimi strankami kot takimi ni težava, težava je z sestavami političnih strank kot so in to seveda se kaže v demokracijah skozi volitve. Nekatere stranke prihajajo, odhajajo, tako da ne vemo, kako bo naprej. No, ne glede na to, še enkrat izjemne rezultate in čestitke, bi rekel, ker tudi to izkazuje na nek način potrditev minulega dela in tudi upanje, da bo v prihodnje dobro vodjena občina. Čestitke še enkrat, jo, hvala. Dr. Tomaž Rožen. Povolilne seje ali pa prve povolilne seje so običajno še posebej zanimive, kajti razkrijajo tudi tisto, kar je bilo pred volitvami ali pa v sami volilni kampanji prikrito. Pa ta prva seja, seveda, ali pa naslednje, se že lahko rahlo zaplete, ker je treba imenovati tako kadrovsko komisijo, oziroma tako imenovani kvijas. In tam prihaja do teh objektivno ali pa manj objektivnih kritik, pa pričakovanj, ker nekateri pa če... Ampak tam je večno prisoten očitek, da je kdo oškodovan, da bi mogel več dobiti rek mestu v posameznem odboru ali javnem zavodu ali kakorkoli. Pa kako vam je zdaj, rekel, po teh prvih vtisih ta zadeva uspela? Mislite, da ste to upravili tako, da je zdaj mir v hiši, kot se temu reče? Ja, zdaj, po vsakem mandatu seveda se konstituirajo ti organi potem, ko je izvoljen župan, občinski svet, sam seveda to gledam zraven že tretjič oziroma sokreiram že tretjič, tako da nič neobičajnega, pravzaprav si tisti, ko so prevzeli izvršne funkcije, to večjo odgovornost, ponovadi vzame seveda tisto, kar jim najbolj ustreza, vsekakor pa je potrebno seveda upoštevati volilni rezultat in v sorazmerju dati vsem toliko odgovornosti, kot so jim namenili volivci, nekoliko več pa seveda v smislu predsednikov odborov občinskih ali tudi posledično predsednikov svetov javnih zavodov, pa je seveda potrebno le nameniti tistim, ki so dobili večje zaupanje na volitvah in ki prevzemajo pravzaprav izvršne funkcije, ki ne bodo zgolj analizirali in nadzirali, ampak delali. Tako da to po mojo oceni na ravnah potekalo čisto v okviru normalnih okvirov, nobenih pretiravanj, nobeno smer. In kot rečeno, so bila večja pretiravanja prejšnjih, moje dve rundi, ko sem sodeloval pri tem. Tako da jaz osebno sem zadovoljen s tem konstituiranjem. Torej, pravzaprav smo imenovali 54 ljudi v svete zavodov, še pred tem pa 40 ljudi v občinske odbore. In bi rekel, ta armada stotih posameznikov je razdeljena zagotovo v skladu z volilnim rezultatom. Podžupan Aljaž Vrhovnik je imenovan. Je dovolj en podžupan? Ja, zdaj mandat smo začeli, oziroma sem začel kot župan, ki imenuje po zakonu podžupana z enim podžupanom. Videlo se bo, kako bomo z Aljažem Vrhovnikom zmogla vse te obveznosti. Sedaj še že včasih zgodi, da na preditev ni gre nihče, kajti smo oba odsotna ali ima kdo drug eno obveznost, drugega ni. Ampak zaenkrat je odločitev takšna, no, da bi si kakšno leto ali dve poskusil z enim podžupanom, okolikor pa bojo prevelike kritike oziroma negodovanja, pa lahko se, da se odločim še za enega, vsekakor pa, če že, bi imenoval zgolj še enega, ne pa tri, kot je bilo v prejšnjem mandatu. Morda eno takšno še umestno vprašanje. Velikodušnost smo slišali v razpravah tudi na občinskih svetih. Koliko ste kot ekipa, ki je dobila visoko stopnjo zaupanja na volitvah, tudi dejansko velikodušni in koliko imate tako imenovane v sebi ugrajene samozavore, kajti absolutna visoka oblast ali pa absolutna oblast je tudi skrita past. Pa bi morda
tule tudi na to temo, kaj je rekla. Ja, zagotovo, ta past obstaja, ne, če ima nekdo relativno večino, mi nimamo absolutne večine, ampak relativno so te pasti seveda vgrajene v sistem, so imanentne. Vendar je v tem primeru razlika so, da mi nismo politična stranka, ampak smo pravzaprav skupina neodvisnih posameznikov. Morda, da kdo član kakšne politične stranke, sam nisem, no, ampak tudi to ni moteče, kaj ti gre se nam za dobro ravn in naše poteze ne bodo v smislu, usmerjene v smislu vaši, naši, kaj ti ni vaših, naših, ker nismo formalna skupina, pravzaprav ne obstajamo več, razne projektno za volitve smo bili, zdaj pa so obdeluje svetniška skupina kot enota, tako da teh stvari jaz ne pričakujem, pričakujem, da bodo ti posamezniki, ki so seveda bistveno prispevali k uspehu te liste, sami imam pač del zaslug, bili so res dobri posamezniki sestavljeni na te listi, da bodo oni sami, bi rekel, iz vlastnih etičnih motivov poskrbeli, da ne bi ta skupina prevladala, da ne bi skušala zavzeti celotnega prostora in da bomo seveda uravnoteženo in pa kot rečeno v dobro ravno delali. Pred nedavnim ste imeli župani predstavitev pogoja financiranja pa in ukrepo, katere pripravlja vlada Republike Slovenije. Zasledili smo lahko tudi v medijih, da je bil navržen tudi predlog v združevanju javnih zavodov, da bi se povezali ali združili tisti, ki imajo manj kot 15 zaposlenih. Pa še kar nekaj ukrepov je bilo tako namigo ukinitev krajevnih skupnosti, četrtnih skupnosti, vaških skupnosti. Pa je kaj na tem, ali je to bolj, bi rekel, ta neprekinjena najava vlade, da bo nekaj naredil, pa itak vse omakne. Ali? Ja, žal se bojim, da je slednje, no, kot se je zgodilo v Mariboru, da so rekli, ni denarja v proračunu, potem pa so ga našli, da je to zelo podoben efekt. Vlada je napovedala interventni zakon za lokalne skupnosti, kjer bi z enim zakonom posegla v 8 zakonov, vendar je zdaj že odstopila od polovice ukrepov. En izmed ukrepov, katerih je, bi rekel, brez posebnega prigovarjanja odstopila, je ravno ta združevanje zavodov, ki morda ne bi bilo tako slabo, kajti seveda na nivoju lokalne skupnosti, vseh lokalnih skupnosti je izjemno veliko število zavodov, od tega ukrepa so odstopili, tako da so bo potrebno lastni razmislek na lokalnem nivoju, kaj bi lahko storili v bolj optimalno organizacijo zavodov. Podobno pa na drugih področjih vlada pač umika napovedane ukrepe, s katerimi je nameravala zmanjšati odhodke občinam, kajti namerava bistveno poseči v prihodke občinam. Vendar nas varuje ena ustavna klauzula, ki je prepisana iz načel Evropske ureditve lokalnih samopravnosti skupnosti, mednarodna listina, katere je zavezana država in kolikor nam bi to naredili, seveda imamo mi možnost pritožbe, ustavne pritožbe, je že napovedana konkretno strani župana občine Celje, da kolikor nam bodo prihodke seveda bistveno zniževali, nam morajo tudi povedati, katere odhodke, za katere odhodke nismo več odgovorni. Vlada je objavila tudi nabor prodaje premoženja in opredelila strateško lastnino, katera naj ne bi bila predmet prodaja. Je pa morda, ne vem, a je to resno, ali ne, sem zasledil tudi, da bi se pa naj prodajali tudi v sklopu tega, tudi vodni viri. A je kaj na tem? Ne, to mislim, da ni namera ne vlade, ne nobene lokalne skupnosti. Vodni viri se v nobenem primeru ne morejo prodati. Mislim, da so zavarovani na višjem rangu kot pa na nivoju državnih ureditev, da gre tu za res naravno javno dobro. Je pa drugo vprašanje, kdo distribuira to vodo do občanov. Tisti pa seveda zaračuna torej uporabo cevi, vmesnih elementov, stroške dela, ki so pri vodooskrbi, tako da razmišljajo lahko zgolj in samo o potencialnem zasebni izvajanju vodooskrbe, medtem ko o same zasebni lasti pomembnih vodnih virov večjih, no, ki so zdaj v javni lasti, pa zelo težko, da bi kdorkoli razmišljal. Vedeti pa moramo seveda, da tu ima Agencija Republike Slovenije za okolje so pristojnost, ona izdaja vodna dovoljenja tudi posameznikom, občini Ravne lahko rečem, da najmanj 200 ljudi ima pravico nad vodnim virom in imajo izdana za časovni rok omejitve vodna dovoljenja, to so razne kmetije in tudi naselja, ki imajo seveda svoje vodne, tako imenovane svoje vodne vire, ki pa resnici spet niso njihovi, kajti Agencija Republike Slovenije za okolje jim izda zgolj vodno dovoljenje. Tako da za vodne vire se nam ni bati, če bi pa kdorkoli tukaj poskušal, pa seveda imamo še ukrepe, da se temu upremo. Ja. Zdaj, če bi v nadaljevanju še tako bolj priletela po sklopih
vse te dejavnike, ki v občini Ravne na Koroškem nastopajo. Če bi uvodoma, kot po moji prisoji, strateško najpomembnejšo pričnemo morda s neko kratko oceno gospodarstva. Za okroženo gospodarsko območje bivša železarna Ravne na lokaciji stopata tako družbi Metal kot Petrol Energetika. Na tej lokaciji je še veliko srednjih majhnih podjetij. V nadaljevanju potem bi rekel, skoraj nerazdružljiva je tudi obrtna cona, ki se že zarašča za to lokacijo. Skratka, kako bi vi to oceno, kakšna je vaša ocena v gospodarski kondiciji v občini Ravne? Jaz ocenjujem, pa upam, da se ne motim, da je dobra, da podjetja seveda zvišujejo svoje prihodke, s tem so tudi možnosti dobička, dobiček je seveda, bi rekel, vedno relativen, se ga lahko tudi malo po domače odloži v prihodnost, tako da večinoma, ko smo v kontaktu z direktorji gospodarskih družb, so optimisti, imajo promet, imajo kupce, so konkurenčni, večja podjetja so na svetovnem trgu, manjša podjetja so vezana veliko na Nemčijo, ti manjši obrtniki iz kovinsko-predelovalne industrije, ki jih je pri nas veliko, tako da tu veje nek optimizem, tudi delovna mesta se ustvarjajo, žal ne preveč dobro plačana, hkrati pa socialno situacijo oziroma ta delovna mesta pri nas rešuje bližina Avstrije, veliko mladih, tudi manj mladih se vozi delovno, migrirajo v sosedno republiko, v službe, kjer je fizično delo oziroma delo, ki ni v pisarnah, bistveno bolj cenjeno kot pri nas. Tam so plače seveda lepše, če primerjamo z našimi plačami, tako da to socialno situacijo rešujejo tam. Stečajev večjih razne ene družbe na lokaciji ni bilo in tudi tista družba pravzaprav je poslovala dobro in je zgolj posledica lastnikovih, bi rekel, neumnih potez, da je v krizi. To je seveda družba Stroj Ravne, ravno tako pa seveda druga največja družba Sistemska tehnika posluje relativno dobro, ima zgolj probleme na lastniškem nivoju, tako da sam ocenjujem, da naše lokalno gospodarstvo je v dobri kondiciji. Vsi bi si želeli seveda še več vlagati v razvoj, zato bodo zdaj na voljo zopet nova runda evropskih sredstev, tako da tu bomo tudi mi, kolikor imamo pač informacij, v tem mehkem delu pomagali tem družbam, da ležijo nove priložnosti, predvsem za njihovo krepitev, za inovativnost, razvoj, inovacije, ki prispevajo seveda potem k večji dodanji vrednosti, kajti želimo seveda, da bi plače ljudem bile seveda tudi zadostne, da bi lahko normalno živeli. Šport je ambasador lokalne skupnosti, pa tudi Koroške, kot se nekateri športniki seveda svetovnega slovesa, kot sta Tina Maze, plavalci Dugonič, pa uspešne igralke v namiznem tenizu, nogomet se je pribudil, skratka atletika, judo, množica rekreativcev. Na nek način tu že šport vrši neko poslanstvo in zmeraj bolj je ta meja izbrisana tudi med Prevaljem in Ravno, tudi zaradi športa, ker so prihodi in morda kaj je v športu, mislim, tudi množica rekreativcev na nek način daje nekaj pozitivna sporočila, to pomeni, da se občani zmeraj bolj zavedajo, da je treba za svojo kondicijo, za svojo, ki je tako psihofizične narave, rekel, oboje stransko nekaj tudi sam vlagati. Infrastrukturo je pa občina naredila fantastično. Povej morda o tem, kaj je v infrastrukturi, pa v samem videnju tega rezultatu športa, še kaj je rekla. Ja, zdaj, rezultati športa seveda nas vedno razveseljujejo. Najuspešnejši smo seveda v svetovnem evropskem merilu na področju plavanja. Trepetamo seveda za sekunde, ki jih Damir lovi v bazenu. Žal je tokrat izostalo seveda medalja ali pa morda celo zmaga. Računamo seveda zdaj, ko je se preselil nazaj na Ravne, da ga bomo več videli, da se bo tu ustrezno pripravil v tem olimpijskem ciklusu, ko se je pripravila seveda na skok na olimpijsko medaljo oziroma olimpijski nastop leta 2016. Drugače pa, kot ste že omenili, seveda navajeni smo ali pa razvajeni državnih prvakov v namiznem tenisu med ženskami, prvo ligaša v odbojki Fužinarja, tretje ligaša, nogometni klub Fužinar, tako da to je brbotanje, vrenje med našimi ljudmi. Ti klubi imajo zlasti nogomet ogromno tudi mladinskih sekcij,
Mislim, da trenutno vadi okoli 200 nogometašov in nogometašic na Ravnah, kar je sva za pozdraviti in temu sva sledi občina za svojimi investicijskimi potezami. Od tu tudi ta preomenjen pomožni objekt k stadionu, ki bo služil tako atletom kot tudi nogometašem. Je pa res sva, da smo veseli tudi rekreativcev. Živimo v takšnem sodobnem času, da če želimo biti zdravi, se moramo gibati. Včasih najbrž ljudem to ni bilo potrebno, so toliko delali, da so že pri samem delu trošili dovolj energije. Danes pa svoje živimo v bolj lagodni družbi, kjer je potreben šport, da ohranjamo zdravje. Zato smo svoje še toliko bolj veseli veliko rekreativcev, tekačev, kolesarjev, ki se vsakodnevno angažirajo in pa tudi naš dom telesne kulture oziroma športni park Ravne je kar dobro obiskan. Šolstvo je naslednja zadeva, ki je zelo pomembna. Tule imamo osnovno šolstvo, srednje šolstvo in tudi višje šolstvo. Zdaj pa tu so bile kar neke pomembne investicije upravljene, pa morda tudi ocena teh inštitucij, kako jih ocenjujete. Ja, zdaj tu lahko rečem, da nam je naravno uspel veliki met. V letošnjem letu smo odprli pravzaprav eno najlepših srednjih šol, v okviru katere poteka tudi više šolsko izobraževanje na področju strojništva, mehatronike. Nam je uspel veliki met, da smo torej že v času krize uspeli obdržati 6, kasneje so da 7 milijonov evrov vredno investicijo v to obrobno mesto z vidika Ljubljane. To je bila zadnja investicija in mislim, da je nekaj časa ne bo z vidika ministrstva po novogradnji te šole. Tako da so da ta šola, poleg gimnazije, na nivoju srednje šole je izjemno dobra, odlična, izobražuje mlade ljudi za prihodnost. Ravno tako smo lahko zelo zadovoljni z obema osnovnima šolama in tudi za tretjo osnovno šolo, šolo Ričevega Drejčka, ki je seveda nekoliko manjša. Pouk poteka seveda normalno, učenci so dobri, ravno tako pa občina je v zadnjem času nekoliko bolj poskrbela za oba objekta. Lani smo, oziroma kar letos, smo obnovili torej tudi dokončno obnovili zunanjost osnovne šole Prežihovega Voranca, pred par leti pa seveda tudi v celoto osnovno šolo na Koroški Klariji. Drugače imamo tudi visoko šolo, poleg višje je naravno visoka šola, ki pa je šele na začetku. Žal nismo uspeli v drugi letnik vpisati tako veliko študentov, kot smo želeli. Dejstvo pa je, da izvajamo zgolj izredni študij, ki je plačljiv, za rednega se še prizadevamo. Ko bo pa na voljo redni študij, po katerem lahko na Ravnah dobiš izobrazbo diplomiran inženjer strojništva, pa bo vpis po mojem mnenju še višji. Tako da šolstvo je na zelo visoki ravni, ravnatelji pravzaprav so vsi dobri. Šolski center Ravne je pomenil tudi ukrepitev, to institucionalno ukrepitev, ki je prej nismo imeli. Smo imeli razdrobljene šole, srednjo šolo Ravne in gimnazijo, tako da zadeve potekajo dobro. Zdravstvo je naslednja takšna zadeva, ki jo občani vsi koristimo, vsi hočemo biti zdravi. Pa bi morda zdravstveno skrba ali osnovno zdravstveno varstvo z urgenco in na tej primarni ravni je relativno dobro postavljeno. Zaslediti je pa včasih tale komentar, da so kadrovski deli, rekel, dobiti zdravnika v ta prostor, ni v bistvu nekega pretiranega interesa priti na takšne obrobne, če se tako izrazim, občine, kot je naša lokalna skupnost. Pa je na tem področju zadeva tudi kadrovsko urejena na področju zdravstva. Ja, tu nekoliko niha ta situacija. Pred časom smo, bi rekel, bili informirani, da je zdravnikov premalo, sedaj pa jih je preveč in so tudi pripravljeni pravzaprav priti na Ravne oziroma v Koroško regijo. Problem je zgolj v tem, da so da ta specializacija oziroma postopki, da nekdo lahko dela samostojno s pacienti, so izjemno dolgi. Bi rekel, ta zdravniška zbornica ščiti, če lahko rečem, svoj ceh nekoliko predolgo, mora mlad človek, o tem, ko že diplomira na medicinski fakulteti, kar se je zelo okrepilo z Mariborsko medicinsko fakulteto, da lahko postane samostojen v zdravstvenem domu oziroma v bolnici. Tako da to se nekoliko obrača, po naših informacijah zdravniki bodo, par let bo najbrž treba še računati na pomoč že upokojenih, vendar ponovno angažiranih zdravnic, tako na posebnih področjih zdravstva, kot je seveda pediatrija, kjer potrebujemo seveda to zdravniško skrbo, ampak načeloma smo zadovoljni z trenutno situacijo tako samega urejanja domov, kot tudi samih storitev, ki jih izvaja zdravstveni dom in pa delno tudi zdravstveno šolski center Koroške.
Kultura je vpeta v lokalno skupnost in izbija v vsakem primeru srednja koroška študijska knjižnica, ki je zelo pomembna inštitucija, ki povezuje in prisega občinske meje. Potem je tu muzej, pihalni orkester ravnskih železarjev, potem je tu Prežih, Sušnik kot osebnosti, ki so vpeti in so sestavni del našega vsakdanjika. Potem je to kulturni center, glasbena šola. Skratka, na področju kulture je kar pestro in bogato in je bogata ponudba. Pa morda kaj o tem tudi spregovorimo. Ponudba je kar pestra, razvejana, no, ampak vseeno bi si želeli pa še boljše ponudbe v kulturnem centru, predvsem, ki je bolj občinski domeni. Koroška osrednja knjižnica, kot večkrat podarim, seveda je naš osrednji kulturni hram, tako pisane besede, kot tudi kulturnih dogodkov, ki tam ne manjkajo v samem razstavišču in tudi širše, ukvarja se tudi z založniško dejavnostjo. Medtem ko pa v kulturnem centru, seveda pa bi si želeli več kulturnega ustvarjanja, v prihodnje bomo dali večji poudarek lastni kulturni ustvarjalnosti, tu se nekaj dogaja na področju mladih v kulturi, imamo novo kulturno društvo, Kunkuo, ki je že proizvedlo določene samostojne produkcije, ravno tako je gimnazija Ravne zelo aktivna, tako na filmskem področju, tudi gledališkem, tako da predvsem bi si želeli, da ne na Ravnah zgolj organiziramo, da nekdo pride, nastopi in seveda odide še isti večer, zato je svoja plačan, ampak da pusti trajni pečat tu, torej da navdihne mlade, da navdihne tudi kakšne druge ustvarjalce, da sami nekaj postorimo na področju kulture, tako da na tem področju bomo še krepili svoje aktivnosti, pa tudi čaka nas delnejša obnova infrastrukture, predvsem v kulturnem centru, obnavljamo trenutno sanitarni blok in pa še drugi manjši ukrepi, razstavišče, muzejsko razstavišče v okolici knjižnice je nekoliko preveč dotrajano. Tudi tistega bomo v prihodnje obnovili, da torej še izboljšamo kulturno infrastrukturo, da še bolj povabimo ta človeški kapital, potencial, ki ga imajo naši ljudje. Medgeneracijski center v Ravnah oziroma v lokalni skupnosti občine Ravne na Koroškem je zaživel in zaznati je kar precejšno udejstvovanje, skratka prisotni so tu, te prisotno tako mladi, starejši, skratka. Zadeva se je očitno zelo prijela in popolni vsak danjik marsikateremu občanu. Pa vendar bi v uvodu tega izpostavil predvsem ta del. Predvsem inicijativa mladih je bila tako imenovana podpisovanje peticije za tako imenovano tretjo razvojno os. To je bil precejšen odziv, veliko podpisov, pa vendar potem na naslovo držav odgovornih smo dobili neka čudna sporočila in morda tudi o tem, kaj spregovorimo. No, ta mladinska inicijativa seveda je izvrstna podpora prizadevanjem občin, predvsem občin Mežiške doline in pa Dravograda po potrebi za tretjo razvojno os. Država seveda ima svoje omejitve, tudi finančne, in računamo na to, da bo s projektno dokumentacijo nadaljevala v prihodnjih letih, torej z umeščanjem te razvojne osi. In k temu, kot rečeno, so mladi z zbiranjem, mislim, da 7000 podpisov po celi koroški regiji, kar dobro pripomogli, daleč se sliši njihov glas, tako da računamo, da bomo dobro sodelovali, hkrati so z pritiskom gospodarstva, gospodarske zbornice, obrtne zbornice in drugih, ki nujno potrebujemo to razvojno os oziroma hitro cesto. Medgeneracijski center je uspel bistveno nad pričakovanji, odprli smo ga v mesecu maja letos in obisk je seveda večji, kot smo računali, ljudje so ga v veliki meri sprejeli za svojega, tako da vabim še tiste, ki niso bili, da se deležijo do poldanskih ur, da pridejo morda samo na kavo, na klepet. Dejstvo pa seveda, da ljudje smo vedno bolj stari, vsi, in pa da seveda raste število prebivalcev, ki so stari nad 65 let. Trendi kažejo seveda, da bo ta, če strokovnjaki razdelijo tretjino prebivalcev na
ena do 30 let, od 30 do 65 let, pa nad 65 let, da bo kratkem prvi zgodovini človeštva največja grupacija ljudi nad 65 let in to velja seveda tudi za ravne, tako da tem ljudem, našim občanom, občankam posvečamo vedno večjo pozornost, njihove potrebe so specifične, starost ima določene lepote in pa so tudi omejitve, tako da medgeneracijski center je ravno taka dejavnost, program, za katerega mi grede računamo na državna sredstva prihodnje, ki krepi in bogati življenje tej starejši generaciji, ki pa je oplemeniti ravno ta najmlajša generacija, torej do 30 let. Prostovoljci, poklicni gasilci, ali imajo v vrhunsko opremo ustrezne pogoje, ali se na tem področju kar nekaj opreme je bilo nabavljeno, a se še kaj na tem področju pripravlja, oziroma ne moremo mimo tega, tudi mimo humanitarnih organizacij, Rdečega križa, Karitasa, skratka, to je kar vpeto pa precej občanko in občanov angažiranih in vršijo eno pomembno poslanstvo, blažijo stiske ravno na teh nivojih, ki jih morda država, pa tudi lokalna skupnost, pa se skupaj rahlo zaobidemo. Ne hote, bom rekel. Ja, zdaj oprema naših treh nosilcev gasilske dejavnosti oziroma varnosti pred požari naravnimi nesrečami se stalno izboljšuje. V letošnjem letu smo pridobili kar dve vozili, eno v gasilskem zavodu, eno v PGD Kotlje, tako da smo s to opremo zadovoljni tudi z usposobljenostjo moštev v gasilskem zavodu PGD Kotlje, ravno tako pa se osvežuje tudi ekipa z novimi mladimi silami, lahko bi sicer se še bolj v prostovoljnem gasilskem društvu Ravne. Tako da moštvo in oprema se krepi, nekoliko zaostankov pa je v tem trenutku gasilski dom Ravne oziroma mi smo poimenovali to gasilski center Ravne in na tem področju načrtujemo nove korake, investicijske korake. Kolikor bi uspeli pridobiti evropska sredstva, bi seveda morali naslednjo potezo, o kateri razmišljamo, po tem obširnem nakupu vozil od lestve, vozila za reševanje na cesti, cisterne, vozil za prostovoljce, razmišljati seveda intenzivno tudi, kje pridobiti sredstva za nov gasilski dom. Dr. Tomaž Rožen, župan občine Ravne na Koroškem, prežih je govoril o rodu ponosnih samorastnikov. Kakšna je vaša ocena? Ali smo Korošci, predvsem pa Ravnčani v leto, ki se izteka, bili dovolj ponosni in če smo, na katerem področju se ta ponos najbolj izkazuje? Jaz mislim, da žal ta lastnost vedno bolj zginja, sploh v sodobnem času smo vsi vedno bolj odvisni drug od drugega, vendarle pa seveda so mnogi naši posamezniki še izjemni, so samorastniki, so veliko ustvarili iz samega sebe in seveda tudi kaj za nas. Tako da to velja seveda za področje športa, kulture in smo lahko zelo ponosni na to, da smo imeli pri nas velikega Prežiha, nadaljevanje tudi Sušnika, ki sta nam pravzaprav brezčasno kazala pot naprej, po kateri se mora najbrž vsak sam zase truditi, da bo hodil, hkrati pa seveda mora okolje omogočati, da bi pri nas bilo čim več samorastnikov, uspešnih posameznikov, neodvisnih ljudi, ki bi lahko tukaj uresničevali sami sebe. Ob zaključku leta se izrekajo želje in jaz v imenu uredništva in v svojem osebnem imenu in tudi v imenu občanov si dovolim to izreči. V letu, ki prihaja, bodite zdrav, dober in pravičen župan, tako vodite občino, da bo zadovoljen z vami sleherni občan. Pa vse dobro in vse lepo v prihajajočem letu vam želim. Hvala tudi vam.